Thich Nhat Hanh uporablja različne besede, ki jih ponotranjimo z vdihom. Če si predstavljate vdih in pomislite na radost in izdih in pomislite na cvetico. Jaz v naših šolah pri učencih uporabljam z veseljem za vdih, se učim za izdih. Za učitelje pa uporabljam z veseljem za vdih in poučujem za izdih.